Lej, medalja evropskih prvakov v basketu. Dobro jutro. Danes se mi bo zgodile tri take dosti zanimive stvari. Najprej grem poskrbeti za svoje noge v Škofjo Loko. Zmasiril jih bo pa Tomaž Uršič. A ti veš, kdo je Tomaž Uršič? On je, pazi, zdaj tehničen vodja slovenske basket reprezentance. Zatem pičim pod veliko planino, zato ker se je Citroen tam odločil predstaviti svoj nov avto, C3 Aircross. Pol ob štirih pa še na gospodarca, ne? Grem po cifro pa čip, kakšno roko stisem, pa kakšno nalepko potalec. Škoda, že 100 let nisem bil v Škofji Loki, ne. Sem bil pa še v srednji šoli, zadnje dve leti sem bil pa, no ja, skozi sem se pel vsaj ene trikrat, včasih 104krat na teden. A veš, jaz sem imel punco iz Hotavelj. Pa sem bil valjda stalen gost Poljanske doline, pa sem pa hotel. Parkplac! No, Tomaž Uršič, mestni trg 28, kje si? Evo ga, 28. Zdravo, stari. Jojo. Lega deca. Pa tak, da so se vmes, tudi ko so bili frej, so se držali med sabo. Je ni bilo onge, kao ne vem, jaz hočem pa neki frejaka, pa jaz bom pa glavni. Pa nisem kogi tukaj notra, ti veš, kdo je drugače iz Škofje Loke? Zaenkrat zoredno. Zaenkrat je vrhunsko, stari. Evo, noge so zrihtala. Hvala. Zdaj pa brato zgodbi, malo ne presenetil, ne, medaljo je prinesel pokazati, daj prinesel. A veš, medalje dobijo vsi člani ekipe, ne? Ne sam igralce. Lej, medalja evropskih prvakov v basketu. Kaj težka je. Sploh, kaj dobiš na tribuni, mislim na parketu. To je najboljši velik. A veš, ko pridejo bolj trenutki, ne? Kaj je že en mesec mim, pa se pol spet zaveš, ne? Kaki Jacky so naši fanti. Pa da imaš šanso v roki držati. Stari, hvala, res. Malenkost. Thanks, stari. Malenkost. Lepo se me, ajde. Pa da sem lahko pol poklepetal z njim še malo o tem, kako je bilo na basketu, ne, v Turčiji, kako je bilo v garderobi, kakšne stvari so se dogajale pred in po tekmah. To je bil pa totalen bonus, zakon. Ne sem to medaljo, medaljo sem v rok držal. Še kaj iščem, ta Eco Resort. Nisem bil še nikoli tukaj. Poznam pa eno punco, ki... O, koliko sem jaz budala, škaj pa jaz lahko naredil, do Damjane bom šel. Moja prijateljica Damjana, to je sestra od Gašperja Pirmana, a veš, ta Gašper Pirman, ki je zdaj na siol.net avtomoto, ki tudi slika pa piše v avtih. No, ona je naredila ene hlačke za Avo in grem pol dvigant, če v doma. Lega, avto je tamle dol. Lega, Grigorčiče. No, na tiskovki, kozovcu, pa še nisem bil. Evo, tiskovki konc, gremo avto pogledati. In zdaj, kakšna je naloga tega avta? Po en stran želi Citroen malo pomlajšati svoje kupce, obenem pridobiti pa tudi en kup novih. Je pa res, da se mi zdaj bo to precej težko, ne? Ker zdajle mislim, da so vstopili v najbolj natrpan pa najbolj popularen segment. Ja pa še to, C3 Aircross je duhovni naslednik C3 Picassoje. Mingrede, tega avta ne bo več, je zaključil svojo pot. Tako da, če si ima slučajno namen ga kupiti, ne, mislim, da bo zaloga pošla tam enkrat proti koncu leta. Ker pol ga ne bo več, tako. Sploh. Kar se pa tehnološke plati tiče, ne, moj najboljši telefon, kar sem ne postavim. V tem pogledu je avto praktično identičen s C3. To pomeni A, da je dost pameten, da ima 12 sistemov za pomoč pri vožnji, če vzameš najbolj nalodenega. In B, tisti griv karakter, ki ga ima že v osnovi tudi C3, ne, ta avto dvigne še raven višji, po mojem. V talje dvigne 17 cm pa pol, prostornost naj bi bila pa med najboljšimi v segmentu, tako pravijo. Tako streho imaš tudi lahko, vidiš? Pa druga vrsta zicov, ta je tudi lahko pomična. In tudi zato, ker je druga vrsta pomična, je potem tudi prilagodljivost kufra večja, a veš? Tega je osnovi za 410 litrov, ima tudi dvojno dno, če pa klop pomakneš čistja, potem pa prostornina zraste na 520. To je to, kar se kufra tiče, skoraj zdaj pa jaz en kroka, prav. Sem še kar takoj na makadam, ne? Če se že hvalijo, da je neki povišen, pa tako naprej, pa da se zna tudi kje druge udobno pelati, pa veš kaj? Res je dost mehak. V bistvu je tale vozna izkušnja zelo podobna tisti v C3. To pomeni razmeroma mehak volan, ne pretvarja se, da je športen, zato ker pač preprosto ni. Relativno veliko se nagiba, ampak je pa zelo udoben. Tak, nasplošno zelo prijeten avto, če si v easy. Zdaj, motori so več ali manj Citroenovo klasika, to, ko je ponujajo že od C3, to pomeni 4 bencinarje pa 2 dizla. Sceno je pa tako 12.490, če vzameš to najbolj švok bencinarja, ampak sam pod pogojem, če se odložiš tudi za Citroenovo financiranje. V sprotnem primeru je pa 500 euro dražji. In to je to, kar se tiče tega lerukija. Shit, ko pa klanc, lih prav za sankat, sem pa sosedu preletišel v graju. Če odkoliko treba, bo vrat odprla Damjana pa mi bo nekaj dala.
Čau. O, čau. Ne vem, kva niti rečem, jaz sem naročil tole, lej. A ja, pa še to. Jaz sem naročil hlačke, vidiš, taki so. Pa trake si naredila, Damjana, hvala. Tole je pa god damn surprise. Jaz mislim, da ti na vesela, ker po mojem to ni zame. A se vidi, kaj piše, ti vršiva. Damjana, hvala še enkrat, res ne je bilo treba. Pa ne sem to še mafin sem dobil. Sem rekel, da ga doma pojedu, ko sem ravno kar jedu tam na predstaviti. Fuck it. Hvala z bolovnicam, še bom prišel. Kaj to se zdaj narobe sliša. A pa da spada, veš, jaz sem tukaj na gospodarcu. Kaj pa to, kaj takoj, kaj noter prideš, ne, te soočil z izzivom, ne, nariš zmaja. En alkoholc vidi. Vidiš ta, ta je moj. Aj, dobar. Evo. Gled, tole, ne, tole je pa zelo natančen prikaz mojega stanja v nedelo. Upam, da potem, ko prijem čez cilj, ne, ne pred tem. Veš, kaj sem pa opazil? Tukaj so vsi, vsi so ful suhi pa fit. V primerjavi z mano. Pa dobil sem vrečko, pa vse kar nucam za to, da me sploh spustili na štart. Veš, evo me. To. Co danes. Je bo kar dolg dan, ne? Se vidno. Ali čak. Ja, veš tist, ki si ti en večer ful potrudiš, pa je skock, ki v bistvu nikamor ne pašejo, ali pa le delno skupi pašejo, narediš otroku eno tako kulsko hišco s teraso, z grilom, pa z štenkcem za gor, pa noter ima fireplace. Stavčke pa rožice okrog. Mislim, tako lušno hasiendo sem naredil, ali nisem? No pa prijem dam, ne, me pa v avini sobi tole pričaka. O ne, pa jaz pa s tem tekmujem. Ha? Se zjebal, ful sem vesel, da je Tina kupila to hišco, zato ki je bila to mala par dni v bolnici. Pa je bila res pogumna.